Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. V samoizolaciji vas vabim, da prisluhnete pogovoru dvema plesnima ustvarjalcema, ki sta se odločila organizirati alternativo državnim prvenstvom v modernih tekmovalnih plesih. Sebastian Vodlan je oče Masters Dance Festivala Lukac Open, Azra Selimanovič pa mama Libero Dance Festivala, ki pa letos žal ni bil zaradi korone še organiziran. Z Azro sva pogovor posneli še takrat, ko se je veselila lanskega plesnega festivala. Azra, pozdravljena. Živjo, Barbara. Pred kratkim si organizirala nekakšen, bom rekla, novo um, Libero Dance Fest, plesni festival, ki prinaša nekakšno svežino v slovenski plesni tekmovalni prostor. Za odkot in zakaj ta ideja? Ja, v bistvu ideja je zrasla že pred parimi leti, ker vsi pač želimo narediti nekaj, kar bi bilo mogoče drugač, nekaj svežga, nekaj novega. In jaz sem bila velika občudovalka plesnega festivala v Lignanu, katerega smo se slovenski plesalci številno in množično udeleževali pred leti, ki je potem, mislim, da je mama preminula, ugasnu in se zgodba ni nadaljevala. Z mojim odhodom iz Urške oziroma že s Tomažom Ambrožom pokojnim sva velikrat sanjala, koliko bi bilo lepo imeti en tak plesni festival, vemo, da je on delil Ljubljano Open pa vse svoje projekte. In nekako to se mi zdi, da sva šparala za, ko bomo pripravljeni in ko bo plesna scena pač pripravljena za en tak neodvisen projekt, ki je neobvezujoč, hkrati se ga pa vsi z veseljem udeležijo. In meni se zdi, da je bil tukaj nekje cel cajt, že ko sem pač ustanovila Libero. Sam vedela sem, da vsaka stvar rab svoj čas, a ne? Pa ko svetu se mi zdi, da je nekakšen zdaj pravzaprav trend, a ne? Da ste vsi, ki se ukvarjate s plesom, vključno s plesalci, nekako nasičeni tistih evropskih, svetovnih prvenstv, v katerem šteje dejansko nek naziv, biti prvak. Ne, jaz mogoče ne bi rekla, da smo nasičeni, glede na to, da vsi komi čakamo, da se kvalificiramo, ne, in da še vedno masovno potujemo na evropska svetovna prvenstva in da je državno prvenstvo še vedno toliko polno. A ne. Meni se zdi bolj, da je ta želja in potreba po svobodi. A ne, vse, ne vem, jaz sem zdaj mednarodna sodnica, pa imam naštudiran pravilnik, ki je nekaj čez 130 strani tlele noter, a ne. Obstoječa tekmovanja imajo toliko enih pravil in omejitev, kar razumem, ker drugače ne bi vedel, kam pašeš, ampak rabimo svobodo. Se pravi, neko tekmovanje, kjer ti noben ne bo rekel, vse je narobe, tega ne smeš, tega ne smeš, ta je premlad, ta je prestar, moraš paziti na to. Na festivalu ne rabiš paziti skoraj na nič. Najdeš si tisto neko skupino, kamor padeš, ocenjevanje je drugačno in se mi zdi, da ti da več svobode. Plus, ne rabiš se kvalificirati na državnem prvenstvu, da se lahko te mednarodne tekme udeležiš. Ni samo za izbrane. Plesalci delajo razlike med enim in drugim plesnim udejstvovanjem oziroma ste vi treneri tisti, ki jih nekako morate pripraviti, če se udeležijo? Jaz se zavedam razlike, tako da jaz mislim, da jim o sami kakovosti in vrednosti tekmovanja razložim, kaj je več vredno, kaj je izkušnja, kaj je, mislim, da je zelo pomembno, da otrokom rečeš, na ta festival bomo šli, ja, boste zmagali, ampak morate vedeti, da to ni realna slika tekmovalne scene. A ne? Ne zavajamo otrok. A ne? Jaz tudi staršem razložim, lejte, da si naberemo izkušnje, da prvič onemimo, da prvič zablokiramo, preden gremo na odr, da se pokakamo po domače povedano, ne? Ker otrok je, nikoli ne veš, zdaj je ena punčka pri meni na tekmi, pač ni šla na odr. Nisi upala, premislila si je. Če bi bilo to državno prvenstvo, bi bilo verjetno veliko bolj kritično. Če pa nabirajo izkušnje na teh manjših tekmovanjih, na festivalih, kjer ni nihče zadnji, ampak vsi dobijo neko potrditev, nagrado, je pa to pač samo se mi zdi nek zdrav razvoj in priprava otrok na velika tekmovanja. Absolutno bojo imela IDO tekmovanja vedno najvišjo vrednost. To je pač za nas, kako naj rečem, cherry on top, a ne. In zmagati na IDO tekmovanju v hip-hop disciplini je absolutno v tem trenutku najvišji dosežek. Ne moreš ga dati na enakovredno plat z nekim festivalom. Je pa pač drugač. Ne?
Drugačna je pa tudi tvoja plesna šola oziroma tvoj plesni center, ki je zdaj le nekako vstopal v sedmo leto. Po čem meniš sama ti, da si drugačna oziroma si s tem namenom drugačnosti tudi ustanovila center Libero? Probam ljudi ne spreminjati. A ne? Naučila sem se v življenju, da nobenega ne bom spremenila in najbolj me razjezijo ljudje, ki želijo spremeniti mene. A ne? Zdi se mi, da mora biti pač vsak zvest cep in jaz sem pač imela to srečo, da sem zbrala pogum, da sem pustila ljudi, da so zvesti sep, jaz sem šla pa pač svojo pot, kjer sem lahko zvesta sep. In predvsem se mi zdi, da vsak danu manjka zvestobe samo sep, da si preveč želimo ustrezati sistemu, pričakovanju drugih in biti tako, kot vsi od nas pričakujejo. Jaz imam pa pač to srečo, da mi je na nek način vse. A ne? In jaz tudi rečem staršem, če želite, da so vaši otroci državni prvaki, jaz nisem ta prav naslov, jaz to že povem. Zato, ker lahko naredim instant državne prvake ali pa svetovne prvake v enem letu. Imam to srečo, da to znam. Ampak moja izkušnja v preteklosti je, da ne bo prinesel nič dobrega, razen prehitro rastočih kril, otrok, ki bo rekel, zdaj sem pa vse dosegel pri 12 letih ali pa 13, a ne? In pač bojo dvignili roke in šli. In zato se mi zdi, da je ta počasen razvoj plesavca, mislim, da tudi plesavci, katerih del razvoja sem bila jaz danes in so uspešni, so pač sporočilo zase, a ne? Plesavc mora znati vse. Razvijati ga moraš počas, predvsem ga moraš razvijati v zdravega človeka, a ne? Kaj cen vsak dosežek, ki ga ima. In to se mi zdi, da je moja glavna drugačnost. Tudi tim okrog mene se mi zdi, se tega zaveda. Pridejo pa vidijo, da ne bo tole šlo, ker pač ne podpiram tega. Zdaj tako je vse, a ne? Lej, počas. No, to sem te želela vprašati glede tima. Ja. Tim nekako diha s tabo. Ja. Se mi zdi, da imaš tisto glavnino, ki ve, kdo si, kaj pričakuješ. In nekateri, ki nekako sproti priletavajo in tudi posledično odletavajo. Ja, pa ne moram reči odletavajo. Mogoče samo jaz rečem, lej, vrata so odprta, ko boš prišel do te točke, da boš razmišljal tako kot jaz. Pa ne rabiš razmišljati tako kot jaz. Mogoče, da boš prevzel odgovornost. To je. Meni se zdi, da je zelo težko v mlajši populaciji pedagogov in koreografov najdeti odgovorne ljudi. In odgovornost je tista najtežja stvar, ko jo morajo ljudje prevzeti. Že zase jo težko prevzameš, pa za svoja dejanja, a ne, da rečeš, vse, kar se mi dogaja, je moje maslo, a ne, da jo ne veliš na druge. Kaj šele, da potem prevzameš odgovornost za razvoj in uspeh podmladka, ki ga dobiš v dvorano. A ne? In jaz pač imam neko pravilo, da z vsakim probam, ustrajam določeno število let, potem pa pač postavim vprašanje, kaj bo zdaj na tej točki, boš prevzel odgovornost ali ne. In takrat se pač ali poslovimo, ali pa vidimo, da funkcioniramo v enaki stvari. Mene najbolj boli, da moram menjavati tim. Jaz sem si vedno želela, mislim, predstavljala sem si, da bom odprla šolo, se obdala, ne vem, s 6, 7, 8, kakorkoli trenerji in bomo ob 20-letnici Libera še vedno isti, ki bomo na prvi fotografiji skupaj, a ne? In najhujš se mi zdi, največja lekcija v zadnjih 6 letih je bila glih ta, da ne. Da se fotografija spreminja. Ja, da ne gre tako zlahka in sem vsem hvaležna, ki so bili v kjerikoli sekundi del razvoja Libera in Blikle. Azra, v čem misliš, da se je največ spremenilo od takrat, ko si ti nekako začela biti del kreativnega plesnega tima Slovenije, pa do danes? Misliš na plesni sceni ali pri meni? Osebno. Ker to sta dve zelo različni. Ja. No, rečva potem na plesni sceni, pa potem posledično, ker si tudi ti k tem osebno doprinesla, vendarle si v neki funkciji in plesne zveze in tako naprej. Ja, tako je. Če gledam na plesni sceni, moram priznati, da sem rahlo žalostna. A ne? Od vizionarstva in od tega, da smo bili velesila in gonilo, po moje, kar, če ne bom rekla v svetu, ampak v Evropi zagotovo. Smo bili tudi v svetu, Tudi v svetu, ampak rečemo za Evropo, vem, da smo bili, mi smo bili, kako se reče, vzor, ja, role model, vzor. In se mi zdi, da nismo več. Ampak predvsem ne zaradi
ne zaradi kakovosti plesa, ker imamo še vedno fenomenalne koreografe, plesalce, ustvarjalce, predvsem zaradi nespoštovanja drug drugega. In ker se mi zdi, da nam je tako težko dati drug drugmu zasluge, da je nekdo pripomogel in razvijal in da je dober. Vsak skrbi za svoj vrtiček, pač pustimo, da velike stvari povzijo in namesto, da skupaj rastemo. Zdaj so te malo čustva prevzela. Ja, a veš, mogoče zato, ker pač ja, to je... A veš, jaz, če bi hotela ostati v biznisu, a ne, bi verjetno šla, ne vem, bi končala to svojo ekonomsko fakulteto, naredila magisterij, se zaposlila v neki agenciji, se ful dobro uveljavila in delala biznis in velike projekte. Sem ostala v plesu, ker je ples rešil moje življenje, mene osebno. In čutim moralno dolžnost, da pomagam otrokom pri razvoju in pač ostanem v plesu. A ne. Se mi zdi, da pozabljamo na to, da smo mi vzgojitelji, pedagogi, da vzgajamo novo generacijo plesalcev v neke ljudi, ki nas bojo vodili in mogoče včasih nismo najboljši vzor. In takrat verjamem, da potem počohaš svoj predmet, za katerega sem prosila, da pride. Cel intervju je prišel sam pozdraviti in zdaj le se bo z nama poslovil. Zakaj Jagger v tvojem življenju? Ne vem. Meni se zdi, da sem rabila pred 4 leti, en mesec sem bila na avtobusu, stekme na tekmo. In želela sem si razlog, vsi so mi rekli, nikoli se ne boš ustavila in nikoli ti ne bo nič pred delom. In potem sem rekla, da verjetno si moram nekaj zadati, kar bo prioriteta. Najdla sem ga na Bolhi na avtobusu na poti svetovnega prvenstva. Sem ga šla na Madžarsko pogledati, usedel se mi je v roke in vedela sva, da je to to. In on je prioriteta, on je bistvo vsega in njemu podredim cel urnik. Se pravi, če kaj odpovem, ker nimam varstva zanga ali pa ker ne vem, kaj z njim, pač on bo vedno prvi. Predvsem me je pa naučil brezpogojne ljubezni. Ne? Azra, hvala, ker si bila gostja v oddaji Parada plesa. Ne bom rekla, po koliko časa, a vseeno, mi se ne damo. Hvala. Ne damo se. Hvala za povabilo. Azra Selimanović je z ekipo Libero centra v tem času zelo aktivna. Vsak teden namreč producira kar 25 online plesnih treningov. Lahko pa se pridružite tudi na yoga klasih. Zdajle prihajajo oglaševalci, potem pa Sebastian Vodlan. Sebastiana Vodlana in njegovo ekipo je korona ujela na vrhuncu plesne sezone in vrhuncu plesnih tekmovanj. Najin pogovor sva posnela tik pred začetkom Masters Dance festivala Lukac Open. To pa je bil tudi nekako zadnji od plesnih dogodkov, ki se je odvil na slovenskem plesnem prostoru. En lep plesni pozdrav Sebastianu Vodlanu. Seba, živjo. Zdravo, pozdravljena. Alfa in Omega festivala, Lukac Open Master Dance festival, brez tega ne gre. Letos že 6. po vrsti, tale oddaja bo seveda šla v eter, ko bo festival že za tabo. Kakšni so bili sploh razlogi, da si se odločil s svojo ekipo ustanoviti oziroma organizirati festival Lukac Open? Ja, v bistvu največja prelomnica je bila, ko smo se leta 2010 z bratom Lukatom udeležila dveh plesnih festivalov v Ameriki. Tam smo doživeli res tako eno posebno atmosfero, smo res bili presenečeni, ker v bistvu takih velikih prireditev nismo bili vajeni. Čist nekaj druga je to bilo za nas, sicer je v Sloveniji prej tudi že bil kakšen festival, ampak ne v takšni širini. In nekako je to spodbudilo v nas, da smo začeli o tem razmišljati, da smo si želeli nekaj takega narediti v Sloveniji, da imajo plesalci nekaj drugačnega kot pa tista klasična tekmovanja. In moram reči, da nam je kar dobro uspelo. Številke udeležencev so vsako leto više in više. Letos okoli 1700 plesalcev. To pomeni, da je zanimanje in da je vse skupaj padlo na plodna tla. Ampak kaj to pomeni za drugo stran, recimo? Zakaj je takšna popularna, zakaj je takšna udeležba na festivalih? Ja, tako, jaz mislim, da vsak organizator, ki se spravi neko prireditev delati, mora dejansko vložiti zelo veliko v samo organizacijo, v nekaj, kar se vrne nazaj plesalcem
da pokažeš, da ti je mar za njih, da se potrudiš za njih, da narediš res na nekem nivoju zadevo in potem dejansko se radi vračajo. To pa je v bistvu tist, zakaj smo v bistvu letos prvič dejansko razprodani, ker večina plesnih klubov, ki pridejo enkrat, se tudi vsako leto vračajo, kar je po meni v bistvu zelo večast in sem zelo hvaležen. In vsak tak klub v bistvu zelo spoštujem in tudi oni cenijo to, kar mi delamo za njih. In to je oboje stransko zadovoljstvo. No? In za klube, predvsem pa za plesalce. Se plesalci so na prvem mestu, da se imajo fajn, da uživajo v dobri atmosferi, v lepem, bi rekel, ambientu. In da grejo domov veseli, zadovoljni, neobremenjeni z rezultatom na koncu, ker tega pač niso vajeni pri klasičnih tekmovanjih, kjer pač dosegajo prvo, drugo, tretje mesto. V čem se ta tekma razlikuje od drugih tekem? Definitivno po nekem novem oziroma vašem načinu ocenjevanja. Ja, tako, v bistvu način ocenjevanja je smislil Jadran Živković. On je to zadevo postavil, mi smo jo tokom let, bi rekel, modificirali, malo spremenili, videli, kaj se še da popraviti, tudi še zdaj zmerom razmišljamo, kaj bi še lahko spremenili. Dejansko ne razglašujemo mest od prvega do tretjega mesta ali pa naprej. Ne. Ni pomembno to, katero mesto osvojiš, ampak je pomembno to, koliko točk dobiš za svoj nastop. Tako obliko recimo poznamo tudi iz raznih pevskih festivalov in pa ostalih, bi rekel, takšnih zadev, kjer pač sodniki ocenijo določene parametre. Mi imamo 5 parametrov, in sicer tehnika, interpretacija, muzikalnost, potem koreografija in pa splošni vtis. Vsak od teh se ocenjuje od 1 do 10 in na koncu zmnožek pove, katero mesto si osvoji oziroma koliko točk in katero pripadajoče priznanje, zlato, srebrno, bronasto, ti za te točke pripada. Je pa tudi pomembna stvar, da se poudari, da se najboljša in najslabša ocena v vsakem parametru brišejo, tako da tudi, če nek sodnik ima malo drugačen kriterij od ostalih ali pa ima neko drugo videnje, če pač ne sodi v tisto sredino, potem, če bistveno odstopa, torej najvišjo ali najnižjo oceno, da se njegova ocena v končnem rezultatu ne upošteva. Kar se mi zdi pa najbolj, bi rekel, fair, da ne more noben reči, da je nekdo nekoga, bi rekel, osodil zato, ker se pozna ta ali pa ker je klubski kolega ali pa njegov trener. Načeloma se seveda tega izogibamo, da trenerji ne sodijo svojih koreografij, čeprav se seveda povabimo kakšne trenerje, ki so aktivni. Jaz imam rad v sodniški ekipi ljudi, ki so aktivni, ki plešejo, ki ustvarjajo. So ustvarjalci. Tako, ja. In seveda te imajo tudi veliko svojih plesalcev, ki jih potem pripeljajo. In če se le da, seveda se izognemo temu, da tudi sami pač tisti, ki so etični, pač rečejo, prosim, ne me dati soditi svoje otroke, ne. Tako da, če se le da, se temu izognemo. Načeloma pa tudi, če bi hotel nekoga preferirati ali nekomu škoditi z oceno, kar smo recimo vajeni iz nekih klasičnih tekmovanj, če kdo koga ne mara, ali pa ta iz Ljubljane, ta iz Maribora, pa tako naprej, ne. Se temu izogniti, tako. Bil si aktiven tekmovalec, bil si aktiven plesalec, pedagog si še vedno, prihajaš iz plešoče družine Vodlan, tvoj oče Dušan je nekako ustanovitelj vašega plesnega kluba, plesne šole, z bratom Lukatom sta osvajala svetovne naslove. Si takrat kdaj premišljeval, da boš pa vendarle postal zdaj ti capo di banda plesnega kluba Lukac? Pa ne vem, v bistvu tako, nikoli nisem, da bi to mogel biti ali kakorkoli. To je nekako čas sam po sebi prinesel. Recimo včasih, ko si mlajši, nekako, jaz se prav dobro spomnim, je oče rekel, prid, boš imel trening, boš šel na mesmene, boš to. Pa mi včasih, ko sem bil tam, bi rekel, še srednja šola, pa to malo odveč, pa nisem bil za to stvar, ne.
danes sem mu recimo hvaležen, da me je v to upelo, da me včasih tudi brcnu, pa rekel, pejt, boš ti naredil, boš ti zadevo spelo, ker dejansko sem s tem najdel eno tako zadovoljstvo, ki mi v življenju res veliko pomeni, da lahko v svoji službi uživam, da grem z veseljem v službo, da se zabavam z otroci, z tistimi, ki malo bolj resno treniramo, z vsemi. Tako da mi je res, res sem temu hvaležen, da so mi starši stali ob strani in me kdaj pa kdaj porivali. Čas je pa pač prinesel, da sem nekako jaz, bi rekel, zadeve malo prevzel, pa včasih tudi kaj po svoje naredil, pa sem zato imel kakšen problem doma ali pa kakorkoli, no. Seveda se to se vedno več, dogaja, ne? Ampak vedno smo nekako rešili zadeve in smo na pravi poti. Tudi oče Dušan je vedno šel po svoji poti in bi rekel, smo in nekako sledili, ker se na koncu pokaže, da je imel prav in sem mu za to zelo hvaležen. Plesal pa si step, nekako plesno zvrst, ki dan današnji ni preveč popularna, ne, ni preveč interesa. Pa za voljo vas, verjetno v vašem klubu še vedno imate step plesalce. Ja, tako je. Step je pač posebna plesna zvrst. Malo je tistih, ki se v tem najdejo, recimo, moraš imeti zelo velik posluha, če lahko kje drugije malo to zakriješ pri kjeri drugi zvrsti. Tukaj pač ne moreš, ne? To je prvi pogoj, da dejansko res dobro slišiš glasbo in jo znaš razdeliti in prešteti in tako naprej. Ja, seveda, ni to tako popularna plesna zvrst, kot so ostale, ampak seveda se v klubu trudimo, da pač to ohranjamo. Ko smo mi recimo nehali aktivno tekmovati, smo pač zdaj v nekem procesu reorganizacije. Ne reorganizacije, ampak malo se generacije menjajo. Tako, ne? Ja. Pa nismo več tako aktivni. Ampak seveda vedno ta plesna zvrst obstaja, imamo eno otroško skupino, eno odraslo, tako rekreativno. In kaj pa posavci najraje plešejo, no? Okoli 800 parov, ne, plešočih nog je pod vašim okriljem. Ja, tako je. Kaj je najbolj popularno? V Posavju imamo mi res kar veliko plesavcev in seveda najbolj popularna plesna zvrst je hip-hop, kjer imamo tudi odlične mentorje. Odlično razdelan sistem, bi rekel, od otroških skupin do potem odraslih, rekreativnih, tako da se, recimo, bi rekel, lahko ves čas nekako napredujejo plesavci, začnejo pri Lukatu, ne, zmed tako potem nadaljujejo pri ostalih mentorjih. Na koncu naš glavni mentor za hip-hop je Miha Poznič. Ko sem te prosila, da prineseš nekaj, kar bi Sebastijana Vodlana definiralo, nekaj, kar je vedno s tabo, sem te spravila seveda kot mnoge goste malo v zadrego. Predvidevam, da tale kolajna ni vedno s tabo, je pa zdaj le vroča, kajti vsak udeleženec bo dobil tole kolajno iz tvojega Masters Dance festivala. Ekološka, ne? Les? Zakaj? Ja, tako je. Pač letos smo se odločili. Že lansko leto smo nekako uvedli in smo imeli lesene pokale. Letos smo pač dodali to, da bo vsak plesalec dobil za svoj nastop tudi medaljo. In ja, zbrali smo si tako ekološko. Mislim, da je, bi rekel, zelo tako zelo posebna, kar tudi naš festival je. Dejansko se trudimo, da smo drugačni, da nekaj dodamo več kot pa na ostalih prireditvah takšnega, bi rekel, takšnega ranga in tole je naš letošnji, bi rekel, letošnja nagrada za vse udeležence plesnega festivala v Brežicah. Sebastijan, hvala, ker si bil gost oddaje Parada plesa in naj se izpolnijo vse želje, ki si jih planiral še za letošnje leto. Ja, hvala enako tudi vam za povabilo in vse najlepše tudi vam. To je bila samoizolacijska parada plesa in plešite z nami tudi čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič.